Zaradi prekinitve del s prejšnjim izvajalcem je občina Lenart zdaj podpisala pogodbo z novim, ki bo delal kolesarsko pot do Svete Trojice. Računamo, da bo začetka druge polovice tega leta bodo ta dela tudi končana in s tem bomo, seveda, ko bomo končali tudi vse ostale odcepe, gre za kolesarske poti v 7 smeri iz občine Lenart, 4 smeri so v domeni občine Lenart, 3 pa je investicija, ki jo pokriva Republika Slovenija, Direkcija za ceste, in torej v letošnjem letu bodo te kolesarske poti tudi končane. Podjetje si je teren že ogledalo in ne pričakujejo posebnih izjemnih izzivov. Teren je poznan, jutri imajo pa tudi uradno uvedbo v posel, tako da bodo zadeve dorekli, kot je treba. Ne? Verjetno pa takoj po uvedbi del boste tudi začeli delati. Predvidevamo, da ja, tako. Ja, razpolagamo z zadostnimi kapacitetami, tako da ne bi smel biti problem. No? Dejala je še, da se trenutno cene gradbenega materiala umirjajo. Predviden rok dokončanja je 36. tako da upam, da bo vse šlo po planu in da bomo tudi v roku zaključili z deli. Kar se pa tiče gradbenega materiala, pa je se že situacija malenkost izboljšala. Kolesarska pot od Lenarta do Svete Trojice je delo 2 izvajalcev. Danes podpisana pogodba in pa prejšnji mesec podpisana pogodba na občini Sveta Trojica predvidevata, da bodo dela na celotni tej trasi proti Lenartu zaključena do 30.6. Tako da to je ta prvi del operacije, v katerem bo 17-18 km zgrajenih. Povedal je še, da je drugi del, ki gre proti Benediktu, prav tako v gradnji. Ravno v tem trenutku se dogovarjamo, da takoj, ko bo možno, torej asfaltne baze se odpirajo, bo se že začelo asfaltiranje na območju Benedikta, tako da nekje okoli 20. 23. marca bo prvih 500 metrov proti Benediktu, tam so še druga dela, katera izvaja direkcija, torej obnova oziroma izgradnja novega mostu in pa sanacija plazu in pa dela na območju Lenarta, ki pa bodo tudi končana do 30.6. Sicer pa dela za kolesarske poti po Slovenskih goricah tečejo tudi po drugih občinah.